Podjetje Helios sodi med vodilne evropske proizvajalce premazov in umetnih smol. Temelj našega uspeha je razvoj inovativnih in kreativnih rešitev za naše kupce različnih industrijskih panog. Predstavljena inovacija je rezultat odličnega mednarodnega sodelovanja s papirnico Goričane in podjetjem Kaspar Papir. Skupaj smo razvili in na industrijski nivo prenesli izdelavo izdelkov, ki podpirajo sodobne pristope tiskanja tkanin. Skupina premazov za papir Domimul PA pomeni napredno, inovativno rešitev na področju sublimacijskega tiska na poliesterski tekstil. Razvojno delo je bilo razdeljeno na formuliranje receptur in laboratorijske sinteze. Ključna faza celotnega razvojnega procesa je bila uspešna vgradnja novih polimernih gradnikov. V razvojnem timu smo z vrhunsko opremo fizikalno-kemijskega analitskega laboratorija kvalitativno in kvantitativno analizirali premaze za sublimacijski tisk. Timsko delo med ekipami podjetij je omogočalo hitro reševanje izzivov razvojnega procesa ter optimizacijo prenosa na industrijski nivo uporabe. Skupina premazov Domimul PA predstavlja okolju in ljudem prijazno rešitev, ki temelji na funkcionalnih polimerih na vodni osnovi in omogoča visokokakovosten prenos barvila z papirja na tekstil in posledično visoko ločljivost tiska. Inovacija nam omogoča uspešno prodajo izdelkov namenjenih za sublimacijski tisk v tekstilni industriji. Z razvitim znanjem se nam odpirajo nove poslovne priložnosti tudi v drugih zahtevnih aplikacijah.